letos tudi on in njegov klub pač en korak naprej. Najlepša hvala, Saša Dončić, in pozdrave seveda Luki v Združene države Amerike. Vse ste ga direkt pozdravili, tako da hvala. Zdaj pa še malo glasbe, ne čisto takšno, ampak povezano je z glasbom. V 30 letih je tudi prireditev športnih leta Slovenije rasla, se spreminjala, se vmes tudi morda iskala in je tudi iskala. Denimo. Prireditev se je iskala in je tudi iskala, denimo, voditelja.